Ahoj, dragi prijatelji in prijateljice, na balkonu mi dela gnezdo kos in če to ni znak, da bo hmalo konc mraza, pa tudi ne vem. In ker je konc mraza, pride je dela okoli bajte. In zato rabiš energijo. In ker na Lidl to vejo, so mi nabasali škatle tak zdaj, da sem nikome prinesel domov. Očitno ne veje, da živim v bloku. Ampak ne zato, se ima tle soseda tudi jabke za obrezati. Vedno kakaj soseda, ki te rab, če ne za drugega, za družbo. Jaz, ko sem bil mulj, sem vsak dan hodil z eno gospo po šoli na sprehode. Ne vem, če ona veda, da hodima skup, ampak manj se je še vse ena zdelo fino. Zdaj, če se ne motim, je tole danes v škatli vse iz lojtrce domači. Fino se mi pa zdi, da sem končno dobil tudi nekaj alkohola, ne pa sam ola. Čeprav sem olje tudi dobil. Olivno olje z okusom česna. Olivno olje z okusom česna in čilija. In bio konopljeno olje. Kaj pa to? To ne vem, če mi bo ratalo cel leto tako olje ponucati. Koliko sklet solate je, kje to? Za tole se pa ne bojim, to bo pa zmanjkalo že med snemanjem. Imamo biske. 4 so za kamero, minimalno. Mango hard seltzer. Pivo logist. Chocolate imperial. Vinček. Rumeni muškat. In pa hvala Bogu, tudi 2 jabolčna soka. Od Gregorca, to mislim, da ga celo poznam. Pa še jabolčni čips so mi dali, pa sladoled, še dobro, da sem opazil, drugač bi se stopil. Aj, 2 sta, kaj? Jaz že spok nemam pleca za te sladolede zdaj v škrini. Kaj pa je? Vanilje z lešnikovim prelivom, pa jogurt z goznimi sadeži. Jaz bom mogel narediti eno sladoled žurk, da je takoj pojemo to, ko se vdala enkrat od zune čepet. Ne vem, če je božga, ki pa ti prvi spomladanski dan, ko narabiš veš imeti punde, ko začne raste rigrat, pa če maš, pa ki je v naravi spet vse zeleno, no. Razen, če hodiš po njivi, ki je na frišno pognajena. Če maš, jaz vsaka pomlad nabiram, ko zmešam. Vem za lokacije in tudi vem, da ga temno benje nabira, ker jih je strah, da bi se zastrupli. Če nisi prepričan, potem definitivno boš, da greš kupit tole. Če mažni pester, on ga v hosti pa pust za mene. Daš to na kruh, narabiš neč več za moje pojme. Kam daš pa črni česen? To pa za enkrat še ne vem. Vem sam to, da ga lahko daš tudi na sladoled gor. Diši pa neverjetno tole. Bomo pa malo nove recepte sprobali. Že dolgo časa se nisem lotil neke nove stvari se naučiti delati. Bom začel na novo kombinirati. Morda pa zmešam s tetele kmečko skuto parata nekaj novega, nekaj izvrstnega. Ali pa tudi ne. Mi je pa všeč to ime kmečka skuta. Za razliko od one blokovske skute, ki tista je res katastrofalna. Ni pa tak, da tudi v bloku nima noben žvali, ki bi sodila kam drugam. Eni imajo v bloku opice pa pave. Ne da se da z njimi skuto proizvajati, ampak tako ne. Jaz imam že skosi na balkonu problema, kaj šele, da bi mi upava. Testenin ste mi pa poslali, kada sem študent, ne? Lej to. Ajdovi rezanci. Pirine testenine. Za v juhu. Nudelci za zraven pašte, mislim pašte pestoja. Pol se tole sušene jajče testenine. Pa še moko, koruzno moko so mi poslali, za žganike. Tak reče, je tam na primari boru polenti. Ajdovi žganice se pa tudi ajdovi žganiki. Očitno bom mogel še testeninska žurka narediti. Lahko povabim 20 ljudi na enkrat. Če bojo pa slučajno še ostali do večera in pa lepo dam še tele koruzne pihančke lahko ali pa pihančke z vlakninami. Kaj pa to? Zdravi prigrizke, kak temu pravijo. Važno je, da s. Jaz sem bil povabljen na žurku od moje kolegice. 30-letnica njena, smo mogli vse sabo prinesti. Hrano, pijače. Kaj če pol raj ne bi mi v žurke, a? Ker svoje hrano pa svoje pijače lahko tudi sam presep doma konzumiram. Tak puhas program mora biti v mari, če ti seveda uspe vsega ne pojesti pred prej. No, jabočnega kisa pa ne kar tak ponuditi gostem, razen če si ga izres ne želi.
za kafije jih bo najbrž več. Mare biti pa vedno v mare, tega pa puheci. Jaz pa grem hiter na sonce, pred mi večer prehiti. Se vidimo pa uživajte. Ča, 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 čau!